Jaz vse skupaj danes tukaj zbrane lepo pozdravljam. Sem Maja Šedivi, prihajam iz zavoda PIP in sem danes tukaj zato, da vam predstavim dostop do informacij javnega značaja in hkrati predstavim platformo Vprašaj državo v tem projektu. Izdelave te platforme je Zavod PIP namreč tudi sodeloval in naša naloga kot partnerja je, da potem to platformo, ki so jo pripravili na Transparency International, predstavimo tudi širši javnosti in nekako promoviramo, da se začne potem to tudi uporabljati. Zdaj, informacije javnega značaja. Tukaj imamo prikazano recimo nekatera splošna vprašanja, ki jih lahko organe, ki so zavezanci za informacije javnega značaja, vprašamo. Ne? Od čisto osnovnih vprašanj, ne vem, financiranja politikov ali če osebam lahko prisluškujejo. Oziroma, ne vem, občino vprašamo recimo, kdaj bodo končali novo igrišče ali pa tudi čisto splošna vprašanja, ne vem, občina Slovenj Gradec, na njo naslovimo vprašanje o porabi elektrike recimo v letu 2022, da nam te informacije posreduje, tako na kratko, da si pač malo za začetek predstavljate, kakšna vprašanja recimo lahko naslavljamo na te organe. Zdaj si bomo pa v nadaljevanju pogledali najprej, kaj je to sploh pravica do obveščenosti. Zdaj, ko govorimo o informacijah javnega značaja, lahko povem, da je to ustavno utemeljena pravica, zapisana je v ustavi. Zdaj zakonov mi posebej ne bomo tukaj gledali, sem pa jaz navedla te predpise. Ne? V glavnem svoboda izražanja, ta člen v drugem odstavku pravi, da vsakdo ima dobiti pravico dobiti informacijo javnega značaja, za katero ima v zakonu utemeljen pravni interes, razen v primerih, ki jih določa zakon. To pa potem zakon posebej opredeljuje. Pri nas podrobneje to pravico ureja zakon o dostopu do informacij javnega značaja. Ta zakon je bil sprejet leta 2003, dvakrat pa je bil do zdaj spremenjen in sicer v delu, ki onemogoča zaračunavanje stroškov dela za izdajo teh informacij, ko vam jih, v primeru, ko vam jih nek organ posreduje. In pa potem še enkrat v letu 2018, tukaj so pa onemogočili zaračunavanje stroškov zaradi stranske udeležbe, se pravi stranska udeležba mišljena vseh oseb, ki so imele enako interes pridobiti neko informacijo, za katero ste zaprosili vi. Na začetku naj povem, torej, na splošno je javnost slabo seznanjena s to pravico. Marsikdo ne ve, da ima pravico zahtevati od nekega organa dostop do nekih informacij. Zato je organizacija Transparency International, ki sicer nudi v okviru svojega delovanja tudi brezplačno svetovanje, zaznala potrebo, da se na tem področju naredijo določene spremembe in je potem pripravila ta razpis, v katerem smo kot partner sodelovali mi, kar sem na začetku povedala. In produkt tega sodelovanja in tega dvoletnega razpisa je nastanek te spletne platforme Vprašaj državo, ki si jo bomo malo kasneje pogledali. Torej za začetek informacija javnega značaja. Ne? In to je informacija, ki izvira iz delovnega področja organa in se nahaja v obliki dokumenta, zadeve, dosjeja, registra, evidence ali pa drugega dokumentarnega gradiva.
Za to informacijo je pomembno, kadar zaprošamo, da jo opredelimo, torej je iz delovnega področja organa. Organ mora z to informacijo, za katero mi zaprošamo, razpolagati in pa nahajati se mora v materializirani obliki. To so tri ključne zadeve, ki nekako tole informacijo javnega značaja opredelijo. Potem pa pridemo do vprašanja, kar si tudi velja posebej zapomniti, kaj pa niso informacije javnega značaja, zato ker tukaj velikokrat pride do tega, da se zamenjuje. Ne? Tukaj so primeroma našteti primeri, kaj ni. Se pravi, tajni podatki, poslovne skrivnosti, osebni podatki. Podatki, ki pomenijo kršitev zaupnosti individualnih podatkov o poročevalskih enotah, podatki, ki pomenijo kršitev zaupnosti davčnega postopka ali pa davčne tajnosti, ter podatki, ki bi škodovali izvedbi kazenskega ali prekrškovnega postopka, tudi upravnega postopka, pa vseh sodnih postopkov, pravdnega, nepravdnega in drugih sodnih postopkov. Prav tako informacija javnega značaja niso podatki iz dokumentov, ki so šele v postopku izdelave, in pa podatki o naravni in kulturni vrednoti z namenom varovanja le-te. In še zadnja alineja, podatki o notranjem delovanju oziroma dejavnosti organa. Tukaj sem navedla en primer iz prakse, da si boste lažje predstavljali. Torej, tu je šlo za občino Medvode. Navedena je odločba zadeve, ker je informacijski pooblaščenec naložil, da mora organ, se pravi občina, prosilki posredovati dokumente, fotokopije zahtevanih dokumentov v zvezi s potovanji, ki jih je plačala občina. Se pravi, gospa teh dokumentov ni dobila, ko je zaprosila organ, zato se je posledično obrnila na informacijskega pooblaščenca, da je on posredoval. Ne? V tem primeru je pomembno to, da je bilo občini naloženo, da posreduje informacije, hkrati pa je informacijski pooblaščenec naložil, da je potrebno določene osebne podatke, ki so varovani po zakonu o varstvu osebnih podatkov, prekrit. To pa zaradi tega, ker vsak podatek, se pravi osebni podatek, nima statusa varovanega osebnega podatka in se posledično v določenih primerih pa lahko razkriva. Ne? Tako da ljudje, zaposleni, se pravi delavci, udeleženci tega enega konkretnega izleta v Benetke so imeli, ki ga je financirala občina Medvode, se pravi tisti, ki so tam zaposleni, so nekako javne osebe, uslužbenci in do seznama teh oseb lahko ta gospa tudi dostopa. Ne more pa recimo do imena, priimka delovnega mesta, ne? V primerih, ko bi se bistveno zmanjšalo pričakovanje zasebnosti. Ne? Se pravi, to je pa primer ljudi, ki so potem udeležencev, ki so spremljali. Recimo avtobusni šofer, turistični vodnik, ki je vodil to potovanje, ne? Ona dva pa ne spadata v ta sistem. Tako da o udeležencih zaposlenih strani občine je bilo možno razpolagati tudi z imenom, s priimkom, z delovnim mestom recimo, ne pa hkrati tudi z ljudmi, ki so potem bili plačani za to, da izvedejo, ne, ta izlet ze strani mestne občine, ker njihovi podatki pa v tem okviru niso javni, ampak so varovani osebni podatki. Prosilci za informacije javnega značaja, zakon govori, da so to, se pravi, mislim, da je ta pravica
neodvisna od pravnega statusa prosilca in je enaka za vse. Se pravi, prosilci so fizične osebe, so pravne osebe. Ne? To pomeni, da je lahko to kdorkoli, tudi niste omejeni z državljanstvom. Ne, tako tudi tujci v Republiki Sloveniji imajo kot fizične osebe pravico zahtevati in dostopati do teh informacij javnega značaja. Prav pa to, tako pa tudi pravne osebe, neodvisno od sedeža oziroma od njihovega statusa, ni pomembno, ali ste vi DOO, ali ste društvo, zavod, ali delniška družba, banka oziroma karkoli od teh oseb, ne, v določenih primerih, tako fizične, mislim v vseh primerih, tako fizične kot pravne osebe lahko dostopajo do teh informacij, če imajo nek pravni interes. Zdaj, zavezanci za posredovanje informacij javnega značaja, vam, torej podatke vam morajo posredovati, zakon jih našteva, državni organi, organi lokalnih skupnosti, javne agencije, javni skladi in druge osebe javnega prava, oziroma nosilci javnih pooblastil in izvajalci javnih služb. Vse te osebe imajo tudi v zakonu o dostopu do informacij javnega značaja enotno poimenovanje in jih zakon imenuje organi. Organi, ki pa so po zakonu zavezani posredovati te informacije, pa so tudi navedeni v registru zavezancev, ki se nahaja na spletnih straneh AJPES-a. Tam je ta register in tukaj lahko recimo tudi morda vaša organizacija preveri, ali ste vi kakorkoli ne vem, na podlagi kakšnega financiranja recimo spadate pod te zavezance za informacije javnega značaja. Tukaj imam še en primer iz prakse. To pa je primer, ko je informacijski pooblaščenec odločil o pritožbi nosilca zaradi molka organa, se pravi zato, ker odbojkarska zveza ni v predpisanem roku odgovorila oziroma se odzvala na zaprosilo o varstvu osebnih podatkov. Kasneje bomo povedala še nekaj več o teh rokih, tako da bomo cel postopek šli tudi skozi. V glavnem na odbojkarsko zvezo Slovenije je prosilec v tem primeru naslovil zahtevo za dostop do informacije javnega značaja, s katero je zahteval fotokopijo dveh zapisnikov arbitražne komisije. Odbojkarska zveza pa je to zahtevo spregledala, ni odreagirala, zato se je ta prosilec tudi pritožil zaradi molka organa, ne, ker niso odreagirali. Je pa potem informacijski pooblaščenec v tem primeru ugotovil, da zavezanec ni organ v bistvu, ki bi bil potem prvem odstavku prvega člena zakona zavezan, ne, in v bistvu ni pasivno legitimiran za posredovanje teh informacij javnega značaja, vendar kljub temu bi moral on osebi odgovoriti. Takrat se pač izda v 20 dneh, kolikor je časa za odziv, da se zahteva v bistvu zavrne in se utemeli, zakaj se neki osebi ne omogoči dostopati do teh podatkov. Ne? Tako da tudi v tem primeru je pač informacijski pooblaščenec lahko posredoval, ne? In ugotovil, da sicer odbojkarska zveza ne izvaja oblastne funkcije ali javne službe in nima nobenega javnega pooblastila. Kljub temu bi pa se morala odbojkarska zveza na to zaprosilo odzvati, pa se ni. Tako, dostop do informacij javnega značaja
Torej, kako poteka zdaj postopek? Ne? Posamezniki, kot smo prej rekli, fizične osebe ali pravne osebe, ki želijo pridobiti neko informacijo javnega značaja, morajo organ, od katerega bodo to zahtevali, praviloma zaprositi s pisno zahtevo. Pisno pomeni lahko elektronsko ali pa po navadni pošti. Tako da ustno, da vi pokličete ta organ, pa rečete, jaz bi želela pridobiti, ne vem, informacije glede števila na novo zaposlenih v občini Slovenj Gradec v letu 2022, ne, ustno ne bo šlo, lahko pa na njih naslovite vprašanje pisno. Zdaj, organ lahko odloči, da to informacijo pridobite vi na vpogled, se pravi, vas bodo pozvali, da se ob nekega dne, ob tej in tej uri, pri njih oglasite, kjer vam bodo tudi vso to dokumentacijo pokazali. Boste lahko v to vpogledali in če boste imeli potem interes, kaj fotokopirati iz tega, vam bodo naredili tudi fotokopijo. Drugi organi spet delujejo tako, da vam kar pripravijo prepis, se pravi, fotokopirajo te dokumente in podatke, ki ste jih vi, za katere ste vi zaprosili, in ali vam naredijo kopije oziroma elektronski prepis. Kako bo organ postopal, je nekako prepuščeno samemu organu. Zdaj, po nekih podatkih Transparencyja bi se naj izogibali tega vpogleda, ampak pač potem kar pripravijo, ne, vam te dokumente, kar pa lahko traja različno dolgo. Pri tej vaši pisni zahtevi je pomembno, da vi natančno pač določite organ, od katerega želite pridobiti tole informacijo, da navedete, ne vem, vaše osebno ime oziroma če nastopate v okviru pravne osebe, navedete pravno osebo, pooblaščenca zastopnika v tem primeru, naslovite na pravi naslov, date vaše pravilne podatke, pa seveda pošljete na pravi naslov to, ne. Bolj ali manj zavezanci, mislim, bi morali imeti na svojih spletnih straneh, če jih imajo, torej transparentno tudi zabeleženo, kdo je oseba pooblaščena za izdajo javnih informacij, tudi možne načine, elektronski naslov oziroma naslov, na katerega vi morate potem to nasloviti. Tako da iz spletne strani se da vse te podatke o organu tudi razbrati. In pa potem morate opredeliti način, na katerega se želite z tole informacijo seznaniti. Zdaj, nasvet, ne, je ta, da organi velikokrat v vseh teh letih so se z raznimi temi vprašanji že soočali, zato morebiti že obstaja odgovor na vprašanje, ki ga bi vi želeli zastaviti. Vse ti odgovori se po pregledu več teh strani nahajajo že nekje na teh spletnih straneh posameznih organov zbrani. Tako da, preden zaprosite, dajte morda pogledati v to zbirko zastavljenih vprašanj, če morda ta odgovor že obstaja. V takem primeru se namreč tudi dogaja velikokrat, da organ vam bo odgovoril, da ste zaprosili za podatke, ki so objavljeni na spletni strani in vas bodo kar napotili, da si to sami poiščete. Ni nujno, da vam bodo na novo vso to dokumentacijo, za katero bi vi zaprošali, pripravili, ne? Pomembno je tukaj še, da v tej svoji zahtevi pa ne navajate. Vi zastavite vprašanje kratko, jedrnato, ne vem, če boste želeli neke podatke za neko časovno obdobje, to opredelite.
Ne vključujte pa kakšnih dodatnih argumentov ali pojasnil, ne vem, ki podpirajo neko vaše delovanje. Recimo, ne rabite podrobneje argumentirati na dolgo in široko, ne? Vi imate pravico nek podatek zahtevati in pa izogibajte se morebitnim izražanjem kakršnihkoli mnenj, s katerimi ali pa pisanju česarkoli, kar bi lahko škodilo, ne vem, ugledu ali pa da bi žalili organ, ker potem se ponavadi odzovejo tudi na tak način in vas glede teh obdolžitev še lahko tudi sankcionirajo, ne, oziroma pristojnim organom prijavijo. Kako poteka obravnava zahteve? Zdaj, zakon pravi, da organ mora o zahtevi odločiti nemudoma, najkasneje pa je to v roku 20 delovnih dni. V praksi se dogaja, da teh 20 delovnih dni se lahko razvleče tudi na, ne vem, mesec, dva, tri, šest tudi, ne? V glavnem, tukaj ste vi zavarovani, ker po teh 20 dneh lahko potem vi že tudi ukrepate, ne? Organ potem, ko dobi vaše vprašanje, lahko zahtevi ugodi, jo deloma ali pa v celoti zavrne. V primeru, če vi podate vprašanje, za katerega organ sklepa, da je nepopoln in ga ne razume, vas ne sme v štartu zavrniti za vašo zahtevo, ampak vas more pozvati na dopolnitev te zahteve. In v tem primeru dobite vi dopis, v katerem vas natančno pozovejo, kaj je takšnega, kar morate še priložiti, dopolniti. Tudi če organ neke informacije nima, to ni razlog, da vas zavrne. V tem primeru mora nemudoma, zakon določa 3 delovne dni od dneva prejema vaše zahteve, odstopiti zahtevo organu, ki je pristojen glede na vsebino, za katero ste vi zaprosili za reševanje te zadeve, in pa vas o tem obvestiti. Se pravi, v tem primeru vam morajo poslati dopis, da so vašo zadevo, zato ker niso pristojni, odstopili temu in temu organu. Če pa recimo vi zaprošate, včasih se zgodi, ne, ko je Transparency pred tem projektom testiral, so se pošiljala na različne organe, testne skupine so bile narejene od študenta do zaposlenega, do neke organizacije, recimo. V glavnem, pa nekdo je zaprosil, ne vem, za račune, za elektriko za 1 leto, recimo, nekdo pa je želel neko daljše obdobje, ne? V tem primeru, če vi zaprošate za neko dokumentacijo, ki je po obsegu zelo, pač, ki je zelo obsežna, mora vam in je pač nerealno pričakovati, da bo organ to vam v 20 dnevih priskrbel. Je pa zavezan v tem primeru, da vas o tem obvesti, ne? In si določi, v bistvu podaljša ta rok še za 20 delovnih dni, največ 30. V glavnem, v praksi lahko za nek kup dokumentacije, ki je v ne vem kakšnih arhivih, v praksi čakate tudi, ne vem, par mesecev, ne? Tako da ni nujno vedno, da se teh rokov 20 oziroma 30 delovnih dni potem tudi držijo. V tem primeru pa je pomembno vedeti, da se lahko oseba, ki zaproša, ali organizacija zaradi molka organa, ko ne odgovori v času, ki ga zakon določa, tudi pritožite in jih pozovete na rešitev vaše zadeve. Zdaj, kakšen je dostop v praksi? Nekaj malega sem se vmes že povedala. Torej, ljudje, prosilci smo zelo malo, oziroma nekateri sploh ne vejo, ne? Nismo ozaveščeni o tem, da to pravico imamo.
Torej, pojavljajo se težave z nepoznavanjem pravice, nepoznavanje možnosti pritožbe, če vas nek organ recimo zavrne ali pa v roku, ki ga predvideva zakon, ne reši vaše zadeve. Nekateri so tudi občutijo strah, ker imajo organi razno razne taktike, ne. V praksi veliko krat se poskušajo tudi izogniti temu, da bi torej vam neke podatke preskrbeli, zaradi tega, ker nimajo časa, ker se nekomu, ki dela na tem delovnem mestu, morda preprosto pa ne da z vašim vprašanjem ukvarjati. V glavnem, vlada redno izvaja za vse organe, oziroma morala bi izvajati izobraževanja, manjkajo pa z strani države, torej aktivnosti, s katerimi bi se splošno populacijo, torej fizične, pravne osebe, ozaveščalo, ne, prosilce, da ta možnost vendarle obstaja. Imajo pa, se pravi, to zelo dobro urejeno v tujini, in angleška digitalna rešitev Alaveteli je v bistvu bila podlaga, da se je Transparency lotil izdelave te platforme Vprašaj državo, in je narejena nekako po vzoru te aplikacije. Zdaj, aplikacija, mislim, ta platforma ima v svetu 31 držav, jo je v bistvu vzpostavilo. V poslanih je bilo že več kot 1000 zahtevkov, in pa recimo samo znotraj Velike Britanije je procent 15 do 20% znotraj te platforme, ki seveda olajša prosilcem to, da se sami ukvarjajo z iskanjem organa. Tam imate na platformi torej organe, že zbirko organov, vi se samo prijavite in zastavite vprašanje, stisnete gumb poslano, in potem preko te platforme pričakujete tudi odgovor. Ne rabite sami iskati, zdaj ne vem, katero ministrstvo bi recimo za kako vaše konkretno vprašanje bilo pristojno, ali pa pač prav na neki spletni strani skrito informacijo, kdo je zdaj pri njih oseba, ki je pooblaščena za informacije javnega značaja, kar zna biti včasih zapleteno in zamudno. Tako recimo izgleda ta aplikacija. Bomo pa kasneje pogledali še tole Vprašaj državo. Zdaj, na ravni Evropske unije deluje torej tale, ki jo lahko vidite tukaj na zaslonu, to je Ask the EU, se pravi Vprašaj Evropsko unijo, ki je narejena tako, da v bistvu lahko vsi državljani Evropske unije preko nje postavljajo vprašanja, in zavezanci so v bistvu vsi organi Evropske unije. Tako da, če se vam bo kdajkoli zastavilo kako vprašanje na ravni Evropske unije, lahko potem uporabite tole platformo in preko nje zastavite vprašanje, in preko nje potem tudi vam organ posreduje odgovor. Torej, preden si pogledamo, kako zdaj ta Vprašaj državo izgleda, ne. Narejena je tako, da je uporabnikom prijazna, postopek oddaje in oblikovanja zahteve je voden, sama ustvari zahtevek in tudi ga pošlje organu. In pa hkrati se odgovor na vaše vprašanje tudi javno objavi, tako da kdorkoli se kasneje recimo za vami pojavi, ki bi vprašal isto vprašanje, lahko v zbirki vprašanj že zastavljenih morda dobi odgovor in ne rabi sam zaprošati tega organa.
Takole, to pa je zdaj ta pripravljena platforma Vprašaj državo. Zdaj, zastavljena je tako, da se vi na začetku registrirate oziroma prijavite. Tukaj je v tem le desnem zgornjem kotu zraven iskalnika z rdečo označeno prijava ali registracija z imenom in pa z vašim mailom. Prijava je nujna za oddajanje zahteve, brez registracije zahteve ne morete oddati. Ko se enkrat registrirate, potem kliknete na Ustvari zahtevo ali pač novo zahtevo, ne? Potem vmes na spodnjem delu strani se najdejo tudi organi, ki so trenutno v zbirki in katere lahko v tem trenutku zaprošate za informacije. Zdaj, če bi se vam pojavila recimo neka potreba, da bi zaprosili, ker tukaj Transparency si je zadal, da bo v tem obdobju od plasiranja te platforme Vprašaj državo sproti dodajal organe. Ne? Zdaj lahko vidimo, da so tu, mislim, da vsa ministrstva, nekaj mestnih občin. Ideja pa je, da bi se zdaj naredil seznam in platforma razširila v bistvu na vse organe, ki so vezani za dajanje informacij javnega značaja. Ne vem, tudi centre za socialno delo. V danem, če bi se vam zdaj pojavila potreba, da nekega organa v tem trenutku še ni, je možnost, da osebno naslovite v bistvu vprašanje oziroma potrebo po razširitvi in Transparency International se je zavezal, da bodo ta organ potem tudi čim hitreje dodali na ta seznam, tako da bodo sicer pa sproti razširjali seznam organov, ne? Tukaj je objavljeno, v bistvu zraven lahko vidimo tudi, ne vem, večinoma ne, ima Transparency, ko je testiral, recimo tukaj ima napisano, da so tri zahteve obravnavali, ne? Tako da preden boste zaprošali za neke informacije, dajte res v tem seznamu preveriti, če je morda že to vprašanje bilo odgovorjeno. Večinoma pa tukaj, ker je bila narejena tale prezentacija že nekaj časa nazaj, zdaj jaz tudi nisem spremljala, koliko organov se je v tem času, na katere se je že kaj vprašanj naslovilo, oziroma platforma je toliko nova od oktobra, v bistvu, da morda še niso bile zadeve v tem času do sedaj niti rešene, zato morda zahtevku tukaj še ni objavljenih. Tako se sama platforma, se pravi, vas potem vpraša, ko želite oddati nov zahtevek, vas stran prosi, da torej izberete organ, od katerega želite pridobiti tole informacijo. Tako kot sem že prej rekla, če ga še ni v tej bazi organov, lahko za to zaprosite Transparency, ki ga bo čim prej dodal. Če pa imate dvom, da gre za organ, ki je zavezanec za izdajo informacij javnega značaja, pa tako kot sem že prej omenila, lahko preverjate to v tabeli na IPES-u. Na IPES-u pa je register zavezancev za informacije javnega značaja. Torej, sama aplikacija, ta vas potem vodi, vi izberete organ, se vidi potem tam kot naslovnik, naredite povzetek zadeve, na kratko opišete, kaj želite in nadaljujete potem v bistvu na naslednji korak, kjer se vam izpiše
predogled zahteve, kliknete gumb oddaj in je vaše vprašanje poslano. Deluje pa zadeva tako, da kakor hitro bo organ odgovoril, boste vi odgovor prejeli na vaš e-poštni naslov, ki ste ga vnesli ob registraciji. Tako da ni potrebno nikjer drugje se potem registrirati, ker avtomatsko to za vas upravi ta celoten sistem te platforme. Še enkrat pa tukaj si zapomnite, da 20 dni je tistih, ki jih določa zakon, da vam organ mora na vaše vprašanje odgovoriti. Zdaj mi smo v bistvu že pri koncu. Tukaj še navedeni vsi v bistvu, vodilni partner pa ostali partnerji, ki smo v tem projektu tudi sodelovali. Tako da jaz se vam najlepše zahvaljujem za vašo pozornost. Hvala.